Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 26. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Aleša Mavra, 43-letnega profesorja zgodovine na Filozofski fakulteti v Mariboru, ki pa je v širši javnosti postal znan predvsem kot kolumnist in politični analitik. Spoznal sem ga pred nekaj več kot 10 leti in od takrat naprej me pri njem navdušujeta predvsem dve stvari. Prva so njegovi premisleki, ki so praviloma sveži, iskreni, predvsem pa se v njih čuti želja, da bi bilo življenje in sobivanje v Sloveniji enkrat v prihodnosti boljše, lepše in manj razklano. Druga stvar, ki me pri Alešu navdihuje morda še bolj kot prva, pa je njegova razpoložljivost. Nisva tako bližna prijatelja, da bi se srečevala ob pivu ali na kosilih, tudi po telefonu ali e-pošti se praktično ne slišiva. A vedno, ko sem ga povabil kot predavatelja na kakršenkoli dogodek, usposabljanje, ga morda prosil za kak članek, izjavo, se je na vse odzeval z zelo dobro voljo, z žarom in tudi z odličnim končnim izdelkom. Ko pri človeku opazim tako vzorec delovanja, tako darovansko mentaliteto, ob kateri ta človek ne daje niti najmanjšega vtisa, da kakorkoli trpi, takrat slutim, da je zadaj goreči grm. In prav to me je pri Alešu zanimalo. Mnogokrat sem že poslušal njegova stališča, še nikoli pa njegovega pričevanja ali vsaj njegove osebne zgodbe. In mislim, da je v tej epizodi Aleš nekoliko drugačen kot običajno. Bolj nepopoln, morda celo nekoliko bolj ranljiv. In tako mi ostaja dober občutek, da sva se srečala. Hvala, Aleš. Mi pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejaniti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Aleš, dobrodošel v mojem podcastu. Hvala lepa za povabilo, Matej, in lep pozdrav. Spomnim se, enkrat si na enem našem dogodku dal tako zanimivo izjavo, s katero bi rad začel, zato ker sva ravno v Miklavževem času, tole snemava dan dva pred Miklavžem, in sicer si rekel, da želiš Sloveniji, nekako tako, no, da želiš Sloveniji, da bi še ves čas imela oba, Dedka Mraza in Miklavža, da ne bi enega v dniju spet postavili na stran. Ta izjava je namreč mene zelo navdihnila, pritegnila in se mi zdi, da dosto opisuje tvoja hrepenenja. Kako jo ti razlagaš? Ja, v bistvu sem to izjavo verjetno dal predvsem v želji, da ne bi še enkrat kdo črtal Miklavža ali pa tudi Božička, ker se pač spomnim času, ko uradno Miklavža in Božička ni bilo in sem moral tudi malce skrivati to, da pri nas doma pa Miklavž in Božiček prideta. Vendar lahko rečem, da sem od takrat, ko sem dal to izjavo, po moje bilo to leta 2012 ali pa 2013, da sem o tem veliko razmišljal in dejansko je to sobivanje Miklavža in Dedka Mraza za Slovence zelo pomembno in nekako moramo priti do tega sobivanja. Mislim pa, da smo na žalost danes od tega bolj oddaljeni, kot smo bili pred 9 leti recimo. Kateri kazalniki pa ti kažejo to oddaljenost večjo? Ja, mislim, da smo se bolj razšli, tudi na vse zadnje, v zadnjem letu in pol, v času epidemije so se nekatere družbe bolj povezale, vsaj v določenih fazah, mi se nismo. Mislim, da smo pri tem zlasti lani kar izstopali. Se ti ne zdi, recimo tudi, ko berem papeževo okrožnico, vsi smo bratje, pa pomen dialoga, pa COVID tudi omenja noter, katera družba se ti zdi, recimo, da je obraten primer tega? Ja, so se res bolj povezali. Ja, jaz sem bil prve 3 mesece oziroma na vrhuncu prvega vala sem bil v Nemčiji in tam absolutno je zadeva potekala popolnoma drugače kot pri nas, tako da to je bila takrat zame primerjava. Seveda pa bolj, ko se pandemija vleče, manj je tega potrpljenja, manj je te dobre volje, več je nervoze in se tudi to spreminja. Vendar pri nas je praktično že od prvega meseca, prvi 14 dni, se je že pokazalo, da bo drugače. Tako se mi zdi, da so res ta tvoja hrepenenja v tej izjavi skrita, to sobivanje, kaj, obeh pljučnih polovic, ali kako se temu reče, kako bi ti izrazil ta svoja hrepenenja za Slovenijo? Ne, se jaz nisem noben
človek, ki bi lahko šel iz svoje kože. Jasno je, da sem relativno jasno opredeljen, tako kulturno, politično, kot politično nasploh, kot kar se tiče vprašanja moje lastne istovetnosti, je popolnoma jasno, kam spadam. Ampak vendarle me je življenje naučilo, da obstajajo pri nas, pa tudi po svetu, seveda ljudje, ki mislijo popolnoma drugače, ki imajo popolnoma drugačne predstave o življenju. Nekako sem skozi življenje prišel do spoznanja, da odgovor ne more biti, da te ljudi izbrišem tudi v imenu svoje lastne identitete. Ni pa moj cilj neka mešanica, kjer bi bili brezoblični posamezniki, ki bi se odpovedali svojim posebnostim, to pa nikakor ne. Kot nekako vsak ne ima izdelano svoje mnenje, svoje misli, ne ga stalno preverja, ampak ta dialog z različnimi pa, kolikor te poznam, ti je zelo, zelo pomembna vrednota. Mogoče ne ravno toliko dialog, kot res to sobivanje. Mislim, za me je zelo pomembno, da nikoli ne bi te razlike onemogočile tako preproste stvari, kot je, da sedemo skupaj na kavo, da se skupaj poveselimo, da se drug drugega razveselimo. In doslej lahko rečem, da v svojem osebnem življenju se tega skušam držati. To je na nek način podobno, kot da naj bo dostojanstvo osebe nad ideološko opredelitvijo, ali kako bi to rekel? Ja, s tem bi se kar strinjal. Mislim, vsekakor je ta pristni človeški stik tisto, če se ne bi smeli nikoli pozabiti. In mislim, tisto, kar me najbolj skrbi v Sloveniji, je ravno to, da izginjajo ti kanali, te možnosti, da se neformalno pogovarjamo. Torej, jasno je, da imamo zelo različna mnenja, da so naše predstave daleč vsak sebi, ampak dokler je možno, da se pogovorimo, ko so mikrofoni izklopljeni, je zadeva relativno v redu. Ko pa te možnosti več ni, takrat pa je za družbo to zelo slabo. To tvoje hrepenenje se mi zdi, da je že iz konca 80-ih, da se je takrat to rodilo. In kaj mi je bilo zanimivo, ko sem poslušal en pogovor s teboj na televiziji, da te je leto 1989 zelo zadelo. Si se poimenoval vernik leta 1989 in v kontekstu tega podcasta bi te jaz vprašal, je ta številka 1989 v bistvu tvoj goreči grm. Ja, na neki način prav gotovo. Takratno dogajanje me absolutno prevzelo in res je, da svet v veliki meri razlagam iz perspektive teh prelomov, pri čemer se pa lahko mirno zgodi, kar opažam sploh v svojih pogovorih z mlajšimi od sebe, da postajam tudi sam podoben kakemu ostarelemu revolucionarju, ki je kako drugo leto, recimo leto 45, štel za tisto prelomnico. Ne? In tu moram reči, da se z leti neki prepad med menoj in pa recimo mlajšimi, ki so veliko bolj skeptični od tega leta 1989, se povečuje. Pa za zgodovinarja je dober, da štarta prav tako iz enega leta, ali morate vi celo premico videti? Naj bi videli celo premico, ampak tako kot jaz veliko krat poudarjam, zgodovine ne pišejo roboti, dobro verjetno, da je tako, zgodovino pišemo ljudje in nobenega zgodovinarja ni, ki ne bi v svoje dojemanje zgodovine vnašal nekih svojih globokih ali pa manj globokih spoznanj o življenju. To je pač dejstvo, kdor trdi, da je popolnoma prost svojih lastnega doživljanja sveta pri pisanju zgodovine preprosto laže. In največ, kar lahko zgodovina naredi, je, da ne zamolči tistega, kar ne gre v njegovo schemo. To je dejansko greh, ki ga največkrat lahko naredimo in jaz se trudim biti na tej točki pošten. Ne skrivam pa tega, da je moje razumevanje zgodovine zelo zaznamovano z določenimi osebnimi izkušnjami in čeprav marsikdo potem reče, ok, to velja samo, če se človek ukvarja sodobno zgodovino, se pravi, in zgodovino zadnjih 100 let, potem se te predstave prenašajo, če pa se kdo ukvarja z antično zgodovino ali pa srednjeveško zgodovino, potem pa je teh predstav prost. Jaz mislim, da tudi to ne drži in sam pri sebi opažam, da enostavno, ko razlagam rimsko zgodovino, na primer,
so mi seveda bliže tiste figure, ki so na neki način, jih si je možno bolj vkalupiti v neki sistem ali pa neki model, ki spominja na določene prvine parlamentarne demokracije, medtem ko so mi pa manj blizu ali pa celo odvratne figure, ki jih lahko povežem v svoji predstavi z nekimi diktatorskimi liki iz sodobnosti. Se pravi, imaš nek čustven odnos v bistvu do teh ljudi, nekateri pa trdijo zase, da ga nimajo, če te prav razumem. Ja, in to me zelo moti. Ne. Vsi smo na isti ladji, vsi smo zaznamovani z nekimi lastnimi spoznanji. To pač ni matematika, zgodovinopisje ni matematika, to ne pomeni, da ni znanost, to ne pomeni, da ne obstajajo neki jasni principi, po katerih se zviri dela, ampak nikoli pa ne moremo odmisliti tega, kdo smo in kaj smo in to je po svoje tudi lepota zgodovine. Moje ukvarjanje s predhodniki skoraj vedno potrdi, da lahko tudi na podlagi njihove življenjske zgodbe bolje razumem, zakaj pišejo tako, kot pišejo. Če se vrnemo na ta leto 1989, kaj se je takrat objektivno zgodilo približno veva, ne, padec Berlinskega zidu, ampak kaj pa so tvoji tisti dogodki, tisti močni trenutki, goreči grmi, ki se jih spomneš, ki so ti ostali še zdaj v možganih zapisani, neizbrisno? Na moje doživljanje leta 1989 je vplivala predzgodba in sicer je imela ta predzgodba nekako dva dela. En del je bil, da je mene zanimanje za politiko zastrupilo že zelo, zelo zgodaj v življenju. Jaz pravim, da je bilo to takrat, ko sem na televiziji videl, kako je Ronald Reagan leta 1984, ko sem bil star 6 let, vrgel volilni listič v volilno skrinjico. Je pa res, in to je ena redkih stvari, ki se mi zdi še danes pozitivna v jugoslovanskem okolju, v katerem sem takrat živel in odraščal, da je jugoslovanski prostor spodbujal zanimanje za svet. To je seveda po svoje tudi neki beg iz domače resničnosti, češ doma je bilo marsikaj gnilo, ampak dajmo mi reševati velike svetovne probleme. Ne vem, ali je bilo recimo na zahodu tako, da bi že relativno majhni otroci poznali afriške države, azijske države, te velike probleme takratnega sveta, ne vem, palestinski boj za neodvisnost, boj proti apartheidu v Južnoafriški republiki. Torej, kdo se je vsaj malo za to zanimal, je v tem dobil zelo veliko podatkov o vsakdanjem spremljanju, recimo poročil, pa tudi pogovori starši. To je bilo na neki način prisotno. Recimo spomnim se tudi, ko je umrla Indira Gandhi, oziroma bila ubita, je šla posebna številka večera in tako naprej. Tako da to nekako sem jaz pil skoraj z materinim mlekom. Mene je to pa zanimalo od nekdaj. Druga stvar pa je bilo neko posebno navdušenje nad vsem, kar je bilo povezano s katoliško cerkvijo, ki pa je morda še starejše, mislim, da je bil goreči grm v tem primeru moje bližnje srečanje z eno kapelco na Gorci nad Mariborom, kjer so pokopani predniki moje mame. In tam je ena kapelca, kjer je prikazana Kalvarija, Jezus med dvema razbojnikama. Mene je ta prizor tako zelo zadel. Gotovo sem bil še v vrtcu, ker sem potem nekaj časa celo v vrtcu, ker naprej risal križe in mi je potem mama tako prijazno doma svetovala, da mu če ni dobro, da toliko križev riše. Mislim, da je bil to tisti dogodek. No in potem seveda se to zanimanje za politiko in navdušenje nad cerkvenimi zadevami, čeprav kot učiteljski otrok nisem takrat hodil še niti k verouku, sem potem k verouku začel hoditi šele v četrtem razredu, je sovpadlo v tem, da me globoko pretreslo, ko enkrat v šoli nisem smel povedati, da sem med počitnicami bil pri maši, oziroma smo jim tudi spet starši odsvetovali in da sem dobil od tistega župnika neke knjižice svetopisemsko tematiko, takrat mi je to ogromno pomenilo, jaz bi to rad povedal v šoli, napisal v spisu, pa nisem smel. In takrat sem pravzaprav
postal v svojih očeh disident. Seveda nisem bil zares disident, ker sem zato premlad, pa tudi na vse zadnje preveč boječ. Ja, v mikrookolju, ne? Ampak dobro, se nisem, potem nisem tega na veliko razglašal, čeprav sem res povzročil enkrat manjši incident, ker sem enega starega borca vprašal, ko je razlagal o narodnosvobodilnem boju, ali so partizani praznovali veliko noč in božič. In tako sem postal na eni strani seveda nek pač v svoji otroški pameti seveda nasprotnik jugoslovanskega sistema, ki mi onemogoča, da izražam svoje veselje nad cerkvijo, po eni strani torej kot neki fanatik, kar se tiče politike, po drugi strani kot nekdo, ki si želi demokratičnih sprememb, se nisem točno vedel, kaj to je takrat, ampak zaradi tega je potem leto 1989 bilo res kot neko razsvetljenje. Mogoče se je pa pripravljalo že prej, tam nekje se spomnim od afere Agrokomerc, mislim, da je bilo to leta 87 in pa potem tega vrhunca ne, slovensko-srbskega spora leta 88. E pa kako je to zgledal, tak desetletni Aleš, kaj to si gledal, TV oddaje politične, ker to jaz ne poznam nobenega drugega. Meni se zdelo, da je to ljudi takrat kar zanimalo, tudi no, doma smo se kar nekaj o tem pogovarjali, bral sem verjetno časopise. No pa res, že zelo zgodaj sem zbiral podatke o različnih državah, takrat sem sicer en čas so me zelo zanimale denarne valute. Ne. Potem recimo no, zelo pomembna knjiga v mojem življenju so Zastave in grbi sveta, ki sem v drugem razredu mislim, da sem jo dobil. Potem sem tudi rad gledal te partijske sestanke, čeprav so bili dolgočasni. Ali pa seveda Černobil je recimo bil ena taka točka. Ne. Ja. Leta 86, ko sem bil star 8 let, ne, pride mama vsa zaskrbljena, prevleče z atlas, pogledamo, kje je Kijev, vidimo, da ni tako zelo strašno daleč, kot smo prej mislili, da je. To je bilo v zraku, potem recimo ta srečanja med Gorbačovom in Reaganom. Mislim, da se takrat je, tako počasi so se dogovarjali o razoroževanju, ja, to, mislim, da se je takrat več o tem, se je več govorilo o politiki, kot se danes. Ja, jaz se tako doživljam ta pozna 80-ta, da so se starši v bistvu več pogovarjali, po mojem zaradi zaskrbljenosti, kaj bo. Ne? Veliko neznank je bilo, če pomislimo danes, ne? Ko je COVID, ne, je veliko neznank, ampak če pomislava, jih je bilo takrat tudi na nek način veliko. Ne. Ni se vedel, kaj bo z našo državo, spori so bili notranji, zunanji, razpadale so vele sile kot Sovjetska zveza in po moje so bili sam zaskrbljeni in so se zato tako več pogovarjali. Ne. Ja, res pa je tudi, da če pogledamo, kaj pa bilo na televiziji, ne, glavnem, mi doma nismo imeli niti Avstrije, se pravi, smo imeli Ljubljana 1, Ljubljana 2, Zagreb 1, Zagreb 2, in to je bila pač vsebina, danes so le serija, lahko gledaš 24 ur na dan, če želiš, pa se ne rabiš sploh, mislim, če gledaš televizijo, ni nujno, da boš trčal ravno ob dnevnik. Ne. Mislim, da je tudi to ena velika razlika primerjavi s takratnim časom. Ti ampak, ok, rekel si, da si politično opredeljen, se strinjam. Kako je do te opredelitve pa prišlo? Kako si, ok, rekel si, da si disident postal ja. V svoji glavi? Ampak kako si si formiral politično misel, pa kdaj? Je to pa šele v srednji šoli ali skozi to vrenje prek TV Ljubljana 1 pa 2 ali si še kakšno drugo stvari pa zatev? Ne, se pravim, odločilno je bilo to dve stvari. Se pravi, jaz sem katoličan ne? Ja. In jaz sem pač za demokracijo, ker v Jugoslaviji ni demokracije, pa sem za večstrankarski sistem, ki me pač tudi čisto matematično me navduševalo to, da je pač bolj zanimivo, ne, da ne dobi en kandidat 100%, ampak da en dobi 55, en pa 45, to mi je bilo že od vsega začetka večji izziv in bolj fascinantno. Da so volitve lahko analogne, ne nujno digitalne. Ja. Ta osnovna opredelitev je bila že leta 89, bolj manj tu. In kaj si takrat želel postati? Ti si bil takrat še konc osnovne šole, pa pol srednji. Zelo hitro sem se želel postati duhovnik. To je bila nekako kar dolgoletna želja, pa zgodovina v glavnem. Ne. Na začetku sem tako kot vsak otrok imel bolj praktične ideje, kaj bi bil recimo v
prvem razredu sem se želel, da bi bil risar, risan, čeprav ne znam risati. No tudi, ko sem začel razmišljati o tem, da bi postal duhovnik, sem zelo težko vzdržal pri maši do konca, oziroma najlepši trenutek maše je bil, ko se je oglasila tista orgelska glasba, za katero sem vedel, da pomeni, da je konec. Dansko mi je bilo maša popolnoma nezanimivo, tako da razumem zdaj otroke, ki stokajo, da je to nezanimivo. Edin, pa si pa že želel biti duhovnik. Ja, to pa res. Ja, pa celo doma sem že maševal iz tistega molitvenika, kristjan moli. Kaj te je pa privlačilo, pa, če te ni maša pri duhovništvu? Ja, mislim, da mašni plašči. Res pa, vizualno. Ja, ja, jaz sem še zdaj zelo, sem zelo mahnjen na lepoto obredja, to je bilo nekdaj zelo pomembno. Sploh pa takrat, recimo, potem sem v četrtem razredu sem potem spoznal, da ima to, kakšne barve mašni plasova logiko, ne, in še zdaj sem zelo občutljiv na to, če recimo duhovnik izbere napačen mašni plašč. Ne, kaj so kaki... se pa pol uvrstil v svoji katoliški progresivnosti oziroma tradicionalnosti, kam med nemške progresivce pa medale na komana bi se ti postavil? Ja, kar se tiče pogleda na bogoslužje, sem skoraj čisti psomišljenik Alena Komana. Kar se pa tiče odnosa do nekih družbenih vprašanj, sem pa bolj liberalen. In pa obiskuješ to tradicionalne maše, če se da? Če se le da, seveda. No, običajno je bilo to v tujini, zdaj v Sloveniji moram priznati, da sem bil kar len, čeprav je bila za en čas možnost, pa se nekako sem se težko spravil v Ljubljano. Kaj se tega tiče, sem slab tradicionalist. Moja ideja tudi tukaj ni, da bi obstajala samo TLM, vsekako pa se mi zdi, da TLM mora imeti svoj prostor pod soncem. Jaz tudi najbrž ne bi hodil vsak dan k TLM, če bi bila ta možnost. Mi včasih zelo paše, recimo kaka 20-minutna delovniška maša, čeprav to si ljudje narobe predstavljajo, da je TLM avtomatsko dolgo. Recimo najkrajše maše v življenju, ki sem doživel, so bile TLM, ker v Mariboru smo imeli duhovnika Ivana Bombeka, ki nikoli ni prešaltal na misal Pavla VI. In je ves čas po koncilu, mislim, da najprej nekaj druge, potem pa do smrti v frančiškanski baziliki Mater usmiljenja, maševal, mislim, da vsak dan ob 7, pa v nedeljo ob 11. In ljudje so zelo radi hodili k tej maši ob 11, ker je bila najkrajša. Se pravi, če je oblika TLM, ja, tiha maša, potem je zelo kratka. Ampak v redu, meni je vseeno, jaz povezujem TLM predvsem seveda s peto mašo, to pa paše, recimo mislim, da enkrat na teden bi, enkrat na mesec še toliko bolj, verjetno pa ne bi vsak dan. Prej začela sva z Miklavžem in dedkom Mrazom, pa sva skoraj organsko v bistvu prišla na ta razpon med tradicionalisti pa progresivci, ja se tako reče. Ja, ja. Znotraj katoliške cerkve. Koliko te pa ta delitev boli, pa kako jo doživljaš? Ja, mene zelo boli, mislim, tradicionis custodes je za mene bil kot sodni dan, ta motu propri papeža Frančiška. Mislim, da me nobena stvar v zgodovini cerkve, v mojem življenju seveda, ni tako prizadela kot ta motu propri. Štejem ga kot napad nase osebno. To je samo, da pojasnim za tiste, ki ne poznajo. To je v bistvu omejevanje TLM tradicionalno. Ja, oziroma izražena je želja, da bi TLM izbrisali v perspektivi, ne, ker tam piše zelo jasno v tem spremnem pismu, da končni cilj vsakega škofa mora biti, da bodo na koncu vsi verniki obhajali mašo po misalu Pavla VI. Se pravi, končni cilj je uničenje tradicionalne latinske maše, tu se ni kaj sprenevedati. Na žalost se je ta sovjetoidni model potem v zadnjih mesecih še pospe, ker je nepresne vseeno upal, glede na to, da so bili odzivi celo pri progresivcih zelo zadržani, sploh v Franciji, ki je nekako matična dežela tradicionalističnega gibanja, sem potem mislil, da bo vseeno v krožku okoli papeža zmagalo toliko zdraje pameti, da ne bodo vztrajali pri uresničevanju tega motu propria po črki. Nažalost, očitno je tukaj pride v ospredje ta papeževa samovšečnost oziroma prepričanje I am the Pope,
Torej, moja beseda je zakon. In, no, sicer nisem pesimist, jaz mislim, da bodo pač pred zgodovino bodo ti ljudje osmešeni, bodo izpadli kot kekci, če se tako izrazim, ker so poskušali uničiti nekaj, kar je vendarle na koncu od Boga. Pač boli me ta prevlada ostarelih koncilskih revolucionarjev v okoli papeža, se pravi tistih ljudi, ki so svojo mladost doživljali v času drugega vatikanskega koncila, pa so najdili isto napako, kot jo mogoče tudi jaz delam. Namreč, da enačim svojo mladost, ki je bila leta 89 z mladostjo nasploh in mislim, da je to nekaj, kar je večno aktualno. Ampak leto 65 je za današnjega mladega prazgodovina in mu ne pove nič. In ne morejo ti ljudje iz leta 65 vsiljevati nekih takratnih idealov sodobnim mladim. In tu je, mislim, da velik nesporazum med avtori tega motu propria in današnjimi katoličani. Kakšna je pa tvoja razlaga tega, da se vse več mladih tradicionalnih latinskih maš poslužuje? Ja, no, vse to so dejansko v zgodovini cikli. Jasno, da ne vem, leta 65, ko je bila ta maša, ali pa ne vem, 60, ko je bila ta maša standardna, je bila večja verjetnost, da si bodo ljudje želeli nekaj drugega. Ne. Pri naši generaciji pa pač tako, ne, zdaj mi smo navajeni seveda na neko klasično izvedbo maše po misalu Pavla VI. To je tista maša, s katero sem se jaz srečal samoumevno, ki mi je ogromno pomenila. Tu bi mogoče posebej izpostavil, da me je za lepo bogoslužje najbolj navdušil nekdanji celjski škof dr. Stanislav Lipošek, ki je bil takrat župnik v stolnici v Mariboru. Jaz sem takrat res pil te njegove, meni se je zdelo, no, to dodelano bogoslužje v mariborski stolnici, bo takrat zame absolutni ideal. Ko sem šel prvič k TLM leta 89, mi to ni zdelo nič posebnega. Potem so pa seveda spoznavali TLM, mogoče mlajši od mene še bolj kot jaz, predvsem preko YouTube-a, preko interneta in smo pač ugotovili, da obstaja pa še neko bogatstvo, ki nam je bilo dejansko prikrito, ki so nam ga prikrivali in to nas je malo jezilo, ne, zakaj bi neko, nekaj, kar je bilo dobro, zakaj bi to skrivali in iz tega se je potem razvilo neko širše gibanje. Jasno je, da bo prišel verjetno neki cikel, ko bo to ne bo tako zelo in, ampak trenutno pač je in, ker je nekaj drugačnega, ker nekaj se zdi bolj svežega, kot pa to, kar lahko vsak dan svetujemo. Gre v obeh primerih za uporništvo, ne? Ja, seveda. Ne, se, jaz mislim, da nekot sem celo izrekel misel, da zna biti, da vse v tem našem zahodnem svetu bo se čez nekaj desetletij dejansko kot neki obliki bogoslužja, ki bosta ljudi res nagovarjali, ostali TLM in pa skautska maša. Ne, ne vem, je to res, ampak mislim, da takrat je pač bil sem pričan, da bo tako. Čeprav res pa je, da v Sloveniji je klasična izvedba maše po misalu Pavla VI. Veliko bolj tradicionalna, kot pa v zahodnji Evropi. Ne. Torej, dejansko veliko več elementov neke bogoslužne tradicije je ostalo v Sloveniji, kot pa jo recimo srečujem že v Nemčiji, kaj pa šele na Nizozemskem. Ti, ki smo že pri tej temi, kako se je pa pol tvoja duhovniška zgodba razpletla oziroma karjera? Ja, torej jaz sem bil prepričan, da bom duhovnik, torej lahko rečem verjetno, bi rekel, da sem imel ta klic, tudi mislim, da me bo to, da nisem odgovoril na neki način do konca življenja, vsaj tu in tam preganjalo. Zdaj jaz sem razmišljal seveda, da bi stopil na to duhovniško pot že takoj po srednji šoli, potem se za to nisem odločil, sem pa v četrtem letniku fakultete postal kandidat križniškega oziroma nemškega reda, na Šišenski 30, kar pa sem potem prekinil po približno enem letu, torej 2002 sem potem pred noviciatom izstopil. Danes, ko gledam nazaj, bi rekel, da sem bil preprosto premalo pogumen. Oziroma moram reči za svoje življenje nasplošno, da zame velja tisto, kar je rekel Al Pacino v filmu Von po ženski na tisti sodni obravnavi. Na koncu je rekel, vedno sem vedel, katera podženja prava, pa nikoli nisem hodil po njej. In zame, na žalost, velja to tudi
veliko primerih, mogoče en redki primer, ki tu ni veljalo, je, da sem se odločil, da grem lani na začetku covidne krize vseeno na izmenjavo v Nemčijo, čeprav so bili obeti slabi. No, takrat sem tudi zmislil na vse svoje odločitve za lažjo pot, za katero pa sem vedel, da ni prava, sem potem vseeno šel. No. Jaz sem te razumel kot da nekaj. Prva naloga Mojzesa po gorečem grmu je bilo iti pred faraona. Ne? Kot da ti je težko iti pred te faraone, oziroma ti imaš zelo slabo samopodobo, če sem te prav razumel, iti pred te faraone. Ne? Ker jaz te pa vidim kot zelo rodovitnega človeka na več različnih področjih. Ne? Ja, to že mogoče, samo je vprašanje, ali je to tisto, kar bi bilo res pomembno, ali pa to neki veliko krat bek, ne, dobro, da pa človek nekaj dela, bi pa moral pravzaprav delati nekaj drugega. Ne. To je, mislim, je neka napetost. Zdaj, če nimam slabe samopodobe, imel sem jo, ja, imel sem velike težave, samopodobo pač zaradi svoje slabše motorike, ki me je spremljala že od otroštva, to nama je sicer skupno, da nimava vozniškega izpita, ne. Yeah. Dobro, seveda sem bil tudi zelo slab pri telovadbi, spomnim se, kakšen šok je bil zame, recimo šola v naravi, ampak obvezne izbirne vsebine na Medvedjem brdu v tretjem letniku, ko bi moral plezati tam po steni in sem se dejansko smešil pred vsemi sošolci. To me je kar dolgo teplo, je pa ravno moja križnična izkušnja mi tu zelo pomagala. Ne. Takrat lahko rečem, da je to bilo eno redkih obdobij v življenju, kljub vsemu, kar je mogoče tudi deloma prišlo v javnost o tej križniški skupnosti, ampak to je dejansko, tudi če zarečem, da sem zaradi tega izstopil, je to vendarle v veliki meri izgovor, ker na koncu bi lahko bil malo bolj pogumen, ampak kakorkoli ta izkušnja življenja v skupnosti, z vsaj nekaj so kandidati, s katerimi sem se res dobro razumel in imel skupne interese, me je zelo obogatila in takrat sem pravzaprav tudi premagal ta strah pred življenjem, ker prej sem se vedno bal, kako bom premagoval vsakdanje izzive zaradi te svoje motorične oviranosti. Tam sem pa videl, da če si v skupnosti, ni tako zelo težko, recimo tudi čez nekaj časa sam primeš za šauflo in začneš kidati. In, če si sprejet. Ne? Če si, tako in potem, mislim, da je bila to takrat prelomnica in takrat, od takrat nimam več težav s samopodobo. Nisem mislil prav splošne samopodobe, ampak samopodoba v smislu odgovarjanja na božje klice. Ne? Ne, ampak res pa je, da sem imel težave s samopodobo. To je živa resnica. Ne? Tudi to nama je skupnega. Ne? Jaz sem tudi v osnovnošolskih letih, ravno zaradi telesne vzgoje, telovadbe tako imenovane, ne? Ki veliko velja pri fantih v osnovni šoli, saj takrat je v 80-ih, ne? In si pola avtomatsko, to je bolj pomembna je telovadba, kako si ti pri telovadbi kot pri likovnem, recimo. Ja, no, sigurno, likovno je bilo res težko učiti že v naših časih, kar pa šele zdaj, ne, ali pa glasbeno skoraj. Ti, kako pa potem, če prav razumem, kako se pa potem tvoje poslanstvo nekako je mogel pridati do nekega še enega klica, da si zdaj tak multitalent na nek način, ne, da si, koliko diplom imaš ti narejenih? No, dobro, zdaj to z diplomami, mogoče se to niti ni tako zelo pomembno, se po svojem je nerodno, zdaj, ker res ta pogled na moj študij deluje zelo cikcakasto danes. Pa osnovni problem je v tem, ne, moje temeljno zanimanje, poleg pač duhovniškega poklica, moram reči, da teologija kot taka razen določenih panog, se pravi liturgike, cerkvene zgodovine, svetega pisma me niti ni zanimala, čeprav sem to tudi študiral, ampak zanimala me pa vedno zgodovina. Zdaj, pri zgodovini je bil pa en problem, ne, ki je malo povezan s tem, mojim, tudi mojim družinem leta 1989, namreč jaz sem zelo dolgo, sem čisto not padel v zgodovino in se popolnoma vživel v določena obdobja, ne, s tem je mogoče povedan, da je ena faza, ko sem bil zagrizen monahist, no se v bistvu zdaj na neki filozofski ravni sem to mogoče še vedno, nekako pa zdaj to ni neka huda prioriteta, ampak res me je bilo malo strah, da če bom to še študiral, da bom potem na neki točki popolnoma odtaval iz realnosti in to je bil en od razlogov, zakaj se nisem odločil za študij zgodovine, kar bi bilo najbolj logično. In potem sem pač neke nadomestke, zdaj danes mi je v bistvu žal, ker me je se navdušila latinščina, grščina, res pa je, da sem imel fiksno idejo,
da nikoli ne bom ovladal na glasu v grščini, ker tudi v slovenščini nisem, mislim, jaz sem znal naglaševati besede, ampak nisem pa znal tega označiti, če mi je kdo rekel, kje je na glas, nisem tega slišal in me je ta strah odvrnil tega, da bi recimo študiral klasično filologijo, tako da sem latinščino potem študiral sporedno, kot osnovni študij pa sem res imel slovenščino in teologijo, pač kot neki nadomestek te zgodovine in latinščine. Ki so. Ampak zgodovine pol nisi nikoli ali si jo pol kasno? Ne, potem sem doktoriral iz zgodovine, ja, tako da zdaj se zadeve so se nekako potem s časoma postavile na pravo mesto. Mislim, da se pravi, so ene štiri take temeljne, če te prav razumem, smeri teologija, slovenščina, zgodovina, pa kaj si že rekel? Pa latinščina. No, v bistvu sta zgodovina in latinščina. To v tem sem, to delam in mislim, da je to, pa zdaj, ne, ja. Da sem tu na prave, mislim, koliko pač lahko sem na prave mestu. Ej, kako pa potem pridejo zraven vse te več kot le služba stvari, ne? Namreč v medijih si prisoten, kar dosti in kot kolumnist in bil si dolga leta urednik časnika, spletnega časopisa. Potem gledališče sem zasledil tudi, da je neka tvoja strast, da si tudi že nekaj pisal. Kako to vse pride zraven? Ko razmišljam, kaj bi počel, če bi lahko res tisto počel, kar bi se najbolj želel, si danes mislim, da bi pisal scenarije ali pa dramska besedila. Je pa res, da to, če bi to postalo službo, pa bi, ne vem, na leto moral oddati 5 scenarijev, bi bilo enaka muka, kot je pač zdaj ukvarjanje zgodovino. A rajš bi imel fikcijo, kot pa ta realni svet? Ja, ne vem, nisem nikoli v tem smislu razmišljal. Vse v bistvu fikcija, se v scenarije ravno tako vpletaš resničnost. Ne, ne vidim tu zelo ostre meje, mislim, odvisno se vezi, kaj pišeš, ne? Ampak se na vse zadnje tudi Igro prestolov je mogoče razumeti kot zgodovino povedano na drugačen način, ne? Tako da tu ne bi videl neke težave. Res je, da me to pisanje za, sicer ne imam več ravno za gledališče, res je, da je bil en moj tekst dvakrat uprizorjen, obakrat je režiral Sekou Madi Kondé, ki je bil moj nekoliko mlajši kolega na gimnaziji. Zelo me je veselilo včasih pisanje, ne? Torej pisanje leposlovja, s tem, da se mi zdi, da drama je nekako zame popolna forma. Ne? Torej, ni treba toliko napisati kot pri romanu, pa vseeno lahko poveš nekoliko več kot z neko lirsko pesmijo. No, seveda, z lirsko pesmijo lahko poveš vse na zelo majhnem prostoru, ampak moraš biti res dober. Pri drami je pa to nekoliko lažje. Tako da to me zelo veseli, ja tudi še zdaj rad kako božično prigodnico napišem. In mislim, danes si predstavljam, da bi to počel, če bi lahko res delal tisto, kar bi si sam želel. Včasih sem razmišljal recimo tudi, da bi se preživljal kot prevajalec, vendar žal mislim, da imam malo premalo zic ledra za to, da bi res lahko od tega živel. Torej sploh pri prevajanju z latinščine je stvar, ker zahteva veliko koncentracije, ki mi je meni malce primankuje. Mi je žal, no, da nisem več prevajal iz latinščine, mogoče bom še to kdaj noc spravo. Drugače sem pa kar zadovoljen jaz s tem, kar počnem v službi. Če poučuješ na fakulteti, se med drugim ni treba ukvarjati z disciplino, kar mi je povzročalo velike težave. Na srednje šolski stopni, ki sem sicer rad učil v Želimljah, pa v Celju, tudi sem bil malo bolj korajžen v razredu, kot sem zdaj. In nekateri dialogi, moji dialogi z učenci, dijaki so mi res ostali v lepem spominu. V kakšnem smislu to korajžen? Ja, no, vse lahko povem en primer, upam, no, sem že ti izrezal, če ne bo primeren. Ne? Ja, recimo enkrat, to je bilo v Celju, sem učil kmalu po razhodu s križniki, so to je bilo 2020, pa učil 2003-2004 v Celju. Prvo moje mesto je bilo pa v Želimljah, no, tistemu se sicer težko bi reklo pouk. In v Celju se je med drugim enkrat zgodilo, da sem imel, sem imel pa še par teh kolar srajc doma in so tudi dobre srajce in sem potem večkrat imel to tudi v šolo. In potem sem enkrat učenci vprašali, dijaki v tretjem letniku, ja, zakaj pa nimate onega belega še notri, ne? Pa sem jaz rekel, ja, veste, zdaj, če bi pa to imel notri na javni šoli, bi pa verjetno to bilo hujše, kot da bi kako dijakinjo posilo. In potem mi oni tako odgovorijo, seveda, katero pa bi, če bi lahko. Ja. Torej, taki dialogi so tu bili, ja, zdaj si seveda tega več ne bi upal. No pa tudi na fakulteti redkeje pride sploh do takih scen. Kaj pa te politične kolumne, a to je
veselje, ali je to klic domovine? Ali je to nekaj, kar moraš, ali je to nekaj, kar... Ja, mislim, bilo je veselje, zdaj pa je tega že toliko, da niti klic domovine, mislim, da bo malo že, ne? Zdaj, če sem zelo samo všečen, potem se bom skliceval na klic domovine. Enostavno človek postane vpet v neko kolesje in glede na to, da mi gre beseda ne bolj težko z jezika, pač potem to ostane. Moram reči, da ko berem kolumne za nazaj, so bile prvič na začetku seveda bolj sočne, bolj iz srca. Zdaj pa že kar nekaj let mislim, da bolj manj eno in isto. Aha. Prodaja. Ja, tudi si ne upam več tako, kot na začetku vidim. Zdaj, če preberem recimo kar je bilo na časniku 2011, so bile boljše kolumne, no, kot so zdaj. Po čem se to, kako se ta drznost ali kaj? Ja, kako se to vidi? Zdaj se vidi, da bolj pazim na to, kaj napišem. Pa je to posledica kakšnega zunanjega dogodka ali sam starost? Ja, mislim, da je to kar zelo povezano s starostjo. Ker če pa primerjam, recimo, jaz sem prve svoje članke v politiki sem napisal v eni reviji, ki se je reklo študentski utrip. V bistvu so pobudniki prihajali iz Maribora, mislim, da krok okoli takratnega študentskega duhovnika Ivana Štuheca, tako je, ja. Zanimivo, da sem potem te akterje spoznal dosti let kasneje in zdaj sodelujemo z nekaterimi od teh Primohorjevi družbi, ampak tu je bil pa študentski utrip, tam sem bil v tej ljubljanski redakciji, tudi svojega najboljšega prijatelja sem tam spoznal, je bil nekaj časa urednik. Če pa primerjam tiste članke, tam je pa šele bila res neka prvinskost pa neustrašnost navzoča, ki je tudi že na začetku pri časniku več ni bilo. Ne. Potem nekaj časa nisem nič kaj dosti pisal, seveda se pravim, politika je bila vedno moja strast, volitve še posebej. In tako nekako sem prišel zraven k časniku, od tam se je pa potem kar odprlo nekako, tako da časnik je v bistvu odskočna deska za to mojo dejavnost. In po eni strani sem seveda časniku za to izjemno hvaležen, po drugi strani bi pa zdaj na kaki točki tudi rajši že izprego, ker mislim, da težko poveš po toliko letih že kaj novega. Si pa najbrž bil nekaj časa, po mojem, najbolj bran, najverjetneje najbolj bran avtor, ali pa najbolj poznan vsaj avtor na časniku. Ne? Če danes gledam nazaj, so to je bila slavna leta, tam 2010-11. No, za me je bil velik šok, potem seveda rezultat volitev 2011, kot sem večkrat rekel, tudi na naših božičnih srečanjih na socialni akademiji. Od takrat naprej je pač to neko nasprotje, ne, časnik je rasto, družba je šla pa čisto drugo smer, kot to, kar smo mi govorili. Mimo tega razočaranja tudi sam nisem mogel in je to mogoče povzročilo tudi kar nekaj zagrenjenosti, ker recimo takrat tisti prvi dve leti sem res verjel, zdaj smo na poti v pravo smer, počasi se bo Slovenija normalizirala in zdaj 10 let kasneje je slika popolnoma drugačna. Ne, kot sem. Takrat sem, jaz sem, absolutno sem verjel, da bo zdaj ta sistem tovariškega kapitalizma, ki je bil v Sloveniji, recimo rečem, Kučanov sistem, da bo propadel. In to bi se pravzaprav na volitvah 2012 tudi moralo zgoditi, pa se ni. Ne. In to je verjetno povzročilo neko zagrenjenost. A ti si res mislil, da boste z enim medijem, časnikom, pomemben dejavnik pri spremljenju družbe? Ne, tega seveda nisem mislil. Jaz sem, mislim, celotno družbeno sliko sem očitaval, kot da gre v tej smeri in tu sem se pač absolutno motil. Poceno sem predvsem to nepripravljenost Slovencev na spremembe. Kako bi zdaj po vsem tem, kar se govorila, opredelil svoje poslanstvo? Kaj želiš dati svetu? Kaj želiš, da bi bila tvoja dediščina, tvoja zapuščina? A ja, vidiš, to se pa, se to je moče narobe, ne, ker mislim, da je bilo nazadnje pri križnikih, da sem točno vedel, kaj hočem v tem svetu. Zdaj pa pravzaprav ne vem, če sem čisto iskren. Delam pač tisto, kar, dobro, po eni strani tisto, kar mi prinaša vsakdanji kruh. Se trudim pri tem, sem mogoče vsaj na neke vrste učbenik, ki je iz tega nastal knjiga Od klinopisa do Teodore, na to sem kar ponosen. Kar se pa tiče
te postranske dejavnosti, ki verjetno vzame celo več časa dan danes, pa seveda si želim prispevati k neki normalnejši Sloveniji, kot je ta, ki jo danes vidimo, k neki Sloveniji, ki bo tudi bolj spravljena s svojo zgodovinsko dediščino, kjer bo možno to sobivanje različnih pogledov na zgodovino. Kar se pa tiče Evropske unije, ki sem jo kot neki goreč evropejec tudi ves čas spremljal, tu pa lahko rečem, da pa gredo stvari pa sploh popolnoma v napačno smer. Tako da zadnje čase se ti zdi, da je EU še bolj zabluzila kot Slovenija, ne? Ja, se mi zdaj v tem trenutku zdi, da je vseeno v Sloveniji kljub tem našim težavam z dediščino totalitarnega sistema, da je več zdrave pameti in sem pravzaprav bolj optimističen, da bodo Slovenci ločili zrne od plev na koncu, kot pa recimo Evropska unija kot celota. Včasih smo pa mislili, da nas, hvala Bogu, da smo v EU, ne? Da... Ne, to sem ja še vedno, mislim, ali pa vse do leta sem bil popolnoma prepričan, da je ravno EU tisti ščit, ki nas brani pred tem, da popolnoma ne zabluzimo ali pa da se to brezno naših nesoglasi popolnoma ne odpre. Ne. Ampak to, kar pa se zdaj zadnje čase dogaja, pa recimo jaz nekako od začetka očitaval koronsko krizo kot vseeno kot krizo tega socialno-liberalnega načina življenja. Ne. Pa sem mislil, da bo na tej točki prišlo do kakaj spremembe, ampak dejansko se ni nič spremenilo in ni videti, da bi to kakorkoli vplivalo na te, po mojem mnenju, negativne trende. No. Ja, kot da ne bi bil to dovolj močan impuls, da bi se spreobrnenje zgodilo ja, človeštvo. No, vse dejansko, ja, ker na koncu vse meni je bilo recimo tudi zelo težko sprejeti razsežnosti te krize, ko je moj šef 26. februarja lani govoril, da se čudi, da fakulteta še ni zaprta, sem se mu smejal, ne, kak bo zaprta, če niti enega okuženega še nimamo. Tako da jaz sem se kar zelo boril s tem, da sem to sprejel, ni mi bilo pojmljivo, kako smo se bili v treh dneh pripravljeni odpovedati vsemu tistemu, kar sem štel kot civilizacijske pridobitve. Zelo mi je bilo blizu recimo takrat misel Giorgia Agambena, tega italijanskega filozofa, ne, ki je nekako še zdaj zdaj veliki anticipilec, ampak je takrat govoril v tem smislu, ne, da sej ni golo življenje edino, kar šteje v svetu. Ne. Ampak dejansko najtežje je recimo človeku našega časa je to sprejeti, da so stvari, nad katerimi nimaš popolnega nadzora, ki jih ne ja. Moreš popolnoma predvideti. In pri meni je dolgo trajalo. No, ampak recimo, da sem tam nekje pri drugem valu, mi je dokončno kliknilo, da je to taka stvar. Ne. Nekateri drugi moji prijatelji so recimo že takoj opozarjali na besede Janeza Krstnika, niti dovoljeno imeti žene svojega brata. Enostavno so nekatere stvari, ki pač ne gredo ne, in nimamo na to vpliva. Tako da, nismo vse mogoče. Tako, ja. Ne, in sem mislil, da bo to mogoče vplivalo tudi širše, ampak očitno ni. Smo toliko prepričani očitno, da še vedno, da smo vse mogočni, ne, da ni dovolj močen impuls. Ne, tako. No, po drugi strani pa seveda tisto, kar me tudi malo bega, je tudi to, da se med katoličani, da se je odprlo taka razlika ne, v dojemanju te krize. In to je mogoče tisto vprašanje, ki se ga javno manj zastavljamo, je pa zelo pomembno. Potrebujemo veliko bolj notranji dialog med katoličani, kot pa zunanjega z tistimi, ki niso katoličani. Ne? Ja, se mi zdi, da to sta sicer dve različni stvari. Ne? Jaz sem recimo, gleda, pač kako sem jaz prišel in do cerkve in v politiko in tako je sveda, za v moji otroški pameti je veljala dogma. Ne? Katoličan je v slovenskih razmerah tudi desničar. Ne? In se to ja. Večina zunanjih opazovalcev tudi to tako gleda. Ne? Čeprav je to zelo poenostavljeno in tudi narobe, ker to v resnici ne drži. In potem je bil recimo zame šok, niti v srednji šoli še tega nisem dojel, ampak potem na fakulteti, recimo sem eno sošolko, ki je bila zelo aktivna skautinja, pa v župniji in tako dalje in potem reče, ja, jaz pa bom volila Drnovška ali pa ne vem, Drnovšek je za mene največji slovenski politik ali pa recimo
še ena skautinja, ja, se najboljš celo poznaš, ne, sem bil tako, sem bil srečen, ko sem jo videl, je bila mu sicer tudi na gimnaziji, moja sošolka, ampak smo se malo srečevala, pa jo vidim pri frančiškanih, pri študentski maši in sem ves blažen, ne, takrat mi je to blazno pač pomenilo, recimo, da bi jaz imel v srednji šoli takega profesora, kot je Ivo Kržena, škofijski, pa jaz bi prah lizal pred njim, ker ne, seveda, jaz sem hodil pač na državno šolo, na drugi gimnazijo in tam sem bil dokaj osamljen in čudak katoličan. To je zelo vplivalo name v več vzih, predvsem mislim, da tudi v tem, da sem se pa moral že zelo zgodaj soočiti s tem, da enostavno ne mislimo vsi enako oziroma, da so ljudje, ki imajo popolnoma drugačen pogled na svet kot jaz, ne, in da je to dejstvo. No, ampak kaj sem hodil povedati, skratka, prvi je bil pa zame šok, ko se s to isto sošolko pred cerkvijo pogovarjam, ja, pa so bile ravno predsedniške volitve leta 97, pa pravi, ja, no, jaz sem pa bolj lakučan, ne, in to je bilo takrat zame popolnoma novo in nepredstavljivo, ne, in to je zdaj eno, drugo je pa ta naša delitev glede korone, ne, ki je tudi zelo izrazita med katoličani, ne. Ja. Pa ne gre po tej običajni delitvi levo-desno. Ne, je spet ena nova, ne. Ja, ja. No, se ima celo tudi na vse slovenske ravni, ima celo potencial, da preseže ta tradicionalni slovenski razkol, o katerem govori možina. Ne. Ja, meni se vprašanje, tudi, da ali lahko, da bo imela tudi kakšno dobro posledico te nove. Ja, no, če ne bo ta razkol spet tako izključujoč, kot je bil prejšnji. Ne. No, mislim, upam, da se ne bomo pobijali. No. Bil si prevelik optimist za slovensko pot in si razočaran na nek način ali pa začuden, koliko je delitev. Potem omenil si delitve znotraj cerkve. Omenil si delitve, oziroma da EU, ki smo vsi mislili, da je boljša zgodba od Slovenije, ne, da je, se ti zdi zdaj še slabša zgodba. Ne. V resnici nisi najbrž tak pesimist, ne? Ne, se to, mislim, da se tudi sami o sebi čudim, da mislim, ton večine mojih javnih oglašanj je pesimističen. Ampak jaz v resnici rad se smejim in tudi moje izkušnje z ljudmi so v 99,7% zelo dobre. Tako da jaz ne sploh bi rad presegel ta pesimizem, se trudim, ampak očitno premalo v javnem oglašanju in pisanju. Je pa res, da včasih so pač ti simboli, ki si jih želimo, pomembnejši od ljudi. Ne? In tudi gotovo, da kažem to, kar si jaz želim, nekakšna naj bila Slovenija. Ne vem, včasih sem pač fantaziral, ne, da nekoč bo Slovenija taka, da na praznik svetega Jožefa, zavetnika slovenskih dežel, bo vsako leto otvoritev zasedanja slovenskega parlamenta, ki se bo začela z mašo v stolnici in potem bo slovesni sprevod v parlament, kjer bo, ne vem, visel velikanski križ. Ne. Zdaj, če si to želiš in če je to cilj, potem je jasno, da si razočaran. Ne. Tako da mogoče manj simbolov tudi bi moral si želeti v svojem vsem ženju pa več srečevanj z ljudmi in potem bi tudi v javnem oglašenju bil verjetno manj pesimisti. A veš, da tudi, ko si govoril o tvojih gorečih grmih, ne, so bile predvsem slike. Ni bilo toliko besedil, ne. Bilo je slika Regana na volitvah, bila je slika Kalvarije na tej gorci, ne. Veliko je bilo slik v resnici, ne, ker jaz sem tebe skozi poznavil skozi medije, da ti beseda dobro teče in jaz sem mislil, ti človek besede, ne, pa profesor pa to, ne, ampak danes sem spoznal, da si zelo velik tudi človek podob in ja, simbolov sem, slik, ne. Seveda, ja, to, se pravi, ne, tudi pri Bogu služil, ne, to za me bilo blazno močna doživetja, so bile te recimo maše v stolnice tam leta 89, 90. In takrat je pač vse zgledalo, da bo to nekako postalo mainstream, pa ni, ne, in In verjetno jaz pišem pač iz tega razočaranja, ampak sej verjetno ima vsak neke take nerealne predstave in mogoče viš, to je dobra spodbuda, da mogoče malo več delam na tem, da razgradim to obsedenost simboli pa prelijem nekega srečevanja z ljudmi, ki pa je, kot rečeno zame, imam zelo malo negativnih izkušenj v življenju, moram reči. Je tudi ena stvar, simbol, na tvojem Facebook profilu je ukrajinska zastava. Neč se nisva tega dotaknila, ne, te tvoje ljubezni do, men si ti neverjeten, kadar te poslušam, pa ti za Češko, za Slovaško, za Ukrajino, za vsako državo veš, koliko procentov je kdo dobil na volitvah, koliko ima kdo sedeže v parlamentu,
To se meni zdi čist noro. Kako, ja, to je pač neka obsedenost, ki ravno izhaja iz leta 89. Ne? In jaz sem potem res zbiral te podatke, ki sem pač lahko dobil, da je bilo seveda to v časopisih, zdaj, ko je internet, je to piece of cake, ne? Ampak še vedno sem pač ponosen na test, ampak recimo tudi to veselje, ko sem našel rezultate kakih volitev, ki jih še prej nisem imel. Ne? To je bilo res po svoje otročje, ampak to me je res znalo razveseliti, no, vsej. Mogoče se zred tega delujem čudak, ampak... Niti ne, a veš, ker v Sloveniji se mi zdi, da nas je toliko mal, ne, da si, ti si edinstven v tem, po moje, v celi Sloveniji. Ja, dobro, da se zred tega ne, lahko čudak. Ok, zdaj lahko ti rečeš, da je to definicija čudakštva. Ja. No, ampak... Meni se zdi, da rabimo, ne, rabimo orožje za to stvar, za to stvar, za to stvar in meni se zdi ravno edinstvenost tisto, k čemu moramo stremeti. Ne? Ja, mogoče, no hvala lepa. Ne? Pač res me, to me je navdušilo in to navdušenje na neki način še traja. Ja, to se je prelilo kaj? Iz tiste, če sem te prav slišal, iz tiste knjige o grbih in zastavah in pol iskanju kovancev in valut in registrskih tablic, se je prelilo zdaj v to, da si politični analitik, ne? Ker za Slovenijo imamo tako, a veš, za Slovenijo imamo 50 političnih analitikov, ki jih recimo, ne bova rekla, da jih vse v odmeve povabijo, ker niso primerni, ne? Ampak, ok, 10 jih povabijo v odmeve, 40 jih imamo pa še, ne? Ampak za vseh nekaj 10 ostalih evropskih držav politični analitik si pa samo ti v Sloveniji. Ja, no. Mislim, do te mere, da vse številke na pamet veš. No, ali pa vse znam dobro blefirati. Ja, kaj itak noben ne gre preveriti. No, ampak kaj je ta ukrajinska zastava? V čem je? Ja, ne, jaz sem, torej Ukrajina je tudi prišla v tem kompletu, seveda takrat sem tudi te novo nastale države, ker sem bil tudi velik zagovornik nastanja novih držav takrat, ne. Sem seveda se navduševal nad vsem, izbiral tudi v tem primeru njihove zastave, podatke v njih in Ukrajina mi je nekako prirasla k srcu, res je, da sem jaz prišel do Ukrajine, Belorusije, celotnega tega prostora, v bistvu preko Poljske, ne, to je spet en goreči grm, mogoče je ta roman Henrika Sienkiewicza Mali vitez. To je pa končno en besedni goreč, ja, ja. Veš, ne, da niso sami s tem simbolni. Nisem gledal filma, ja, niti do danes ga nisem gledal. Ta tekst me je res globoko gano, ne, vse je, mogoče za marsikoga deluje kot čund dan danes, ampak je, in takrat sem se navdušil na to zgodbo te velike polsko-litovske države. Ne, in preko te, vse to se dogaja tudi v Ukrajini, ta Kamjanec Podilski. In potem je pa to navdušenje nad Poljsko, ki je trajalo, mislim, še vedno Poljska je zame še vedno ena najpomembnejših referenčnih točk, ne, zelo dosti krat sem bil tam, čeprav moram reči, da to se na mojem boljšem znanju poljščine nič ne pozna, ker to je res težek slovanski jezik, ampak je potem preskočil to nekako na Belorusijo najprej, ker pa je bila Belorusija dolgo časa popolnoma brezupna, je potem bila Ukrajina tista, ki pa je vendar imela neki demokratični potencial in seveda meni se je utrgalo dvakrat, 2004, ko je bila oranžna revolucija konc leta in potem 2013-14, ko je bila ta euromajdanska revolucija. Sem se res popolnoma poistovetil, no, in ta zastava, pa tudi ta slogan Herojem slava, oziroma slava Ukrajini, herojem slava je še vedno iz tistega časa, no. Sem bil potem večkrat v Ukrajini v zadnjih letih. Pa seveda, kljub temu obstaja neka stvar, ki jo težko pojasnim, ne, kljub temu, da me seveda navdušuje to ukrajinsko domoljubje njihovo, nasploh na zahodu, enako kot recimo vidim tudi na Hrvaškem. Ampak po drugi strani pa tisto, kar je vseeno popolnoma s tem nezdružljivo, je pa to, da pa vsi bežijo na zahod. Res je, da so gospodarske razmere zelo slabe v povprečju, ampak to je nekako nezdružljivo s tem ogromnim rezervoarjem patriotizma, vsi pa ob prvi priložnosti gredo na zahod, kjer tega patriotizma ni oziroma ni cenjen. Aleš, hvala ti, da si v Sloveniji, po mojem mnenju, rodoviten v kontekstu državljanske pismenosti. Sam tudi čutim en mali goreči grm na to temo, namreč to je en del mojega, po mojem poslanstvu na Socialni akademiji, da krepim državljansko pismenost, ne, mogoče je to en delček moje zapuščine, ki jo želim dosežiti in ti si mi vsekakor večkrat učitelj na tem področju, ko preberem kakšne tvoje članke ali pa razmišljam o kakšni tvoji kolumni. Hvala ti in želim ti še naprej
veliko rodovitnosti. Hvala lepa za povabilo in hvala lepa za ta res dobro vprašanje. Hvala tudi za tisto vprašanje o tradicionalizmu, to mi je veliko pomenilo. No, upam, da bova še sodelovala, pa da bo naslednje leto spet božično srečanje v živo. Če si odprt za sodelovanje, imam jaz že par idej, tako no. Da se slišimo po oddaji. Hvala lepa.